Jaz se tle čakam. Čas je, da vrnem Ani Ramšak. Ani Ramšak bo na AMZS v Ljubljani poslušalcu Bogdanu nesla vinjeto. Podelila mu bo osebno vinjeto. Evo jo, krasotico. Tukaj je vinjeta, danes jo podelim Bogdanu. Ampak ona ne ve, da to v bistvu ne bo Bogdan, ampak bo Matic. Mi smo najeli Matica in Matic bo igral vlogo enega zoprnega poslušalca, ki je prišel po vinjeto predvsem zato, da Ani Ramšak mal nagaja in da njo malo osvaja. In jaz moram priznati, da čakam, da vidim, kako se bo to išlo. In mi smo zdaj parkirani zgore, v prvem nastropju in bomo dol gledali. Tu je, tu je. Lamborghini je tu. Umrla bi, da bi bil ta avto. Stari, to je bilo res bruko, ne? Bogdan, ja, si ti Bogdan? Ja. Zdravo. Anja, stari, ker pa avto, stari, stari. Pač, pa to ne moraš verjeti. Stari, bož, da men to vin je to, pič. Jaz sem postal pri se. Bogdan, ti imaš srečo v lajfu, jaz ti rečem, majke mi. Delam v lajfu in dah ti me jebe in sorry. A rabiš objem? A rabiš objem? V bistvu od tebe vedno. Objel jo je! Objel jo je! Objel jo je! Imate kakšno posebno željo? Ja, seveda. Da mi jaz bi, da mi jo ti nalepaš. A to pa ne vem, zdaj, če bo Anja pristala, lahko ti tudi pristala? Ja, lahko. Ja, lahko ti nalepem, ja, ni panike. Okej. Okay. Oh my god. Primijo, prosim te, fanjo stisne to Ramšakovo. Lej, sej, pol če počeš, se gre lahko na pele. A malo je da. Tega pač, nisem zaradi vinjete. Pač. Nisi, sem jezer, da nisi zaradi vinjete, ja. Ej, še fotko morava narediti. Ja, nojno. Oh my god, si me kar zagrabil, ne? Ja, mislim, sej, ja, ne bomo naredili fotko. Bogdan, na hard. Se gre na pele? Ne. Ko morava to posnela. Ne, nisem tako za avto, veš. Sej, te grem, jaz pele. Ja. Bova pol, da je sad zvedla, ker men se pol malo mudi nazaj na radio. Pa pa se ti ne zdi mogoče, da se lahko zmenila kaj? Če se mi lahko zdi kaj, da se zmenila. Zakaj pa? Ja, za vožnjo. Za vožnjo, zdelala bi se. Sam kaj drugega pa malo težje, ne? Evo, malo kamero makneš. Ja. Samo se nič ni jasno prisežem. Jaz bi te spustil v svoje življenje, jaz bi te spustil k sebi. Sam me sebe spod ne poznaš. Jaz te poslušam vsak dan na radiju. Ja. Jaz te gledam prek streama. Ja. In lej, zdiš se mi zabavna, zdiš se mi atraktivna, bistra si. In ja. Pač jaz rabim eno tako osebo v življenju. Ker to, kar sem do zdaj doživel, vse je sam za eno noč, vse je neki plehko, noč. Ker s tabo pa čutim, da bi lahko. Da ne sedim, da nam zabavaš, ne? Ne, jaz sem... Jaz po mojem sem se zaljubil vate, ker sem te poslušal zadnje pol leta na radiju. Drugač, če te avto moti, jaz lahko avto prodam. Ne moti me ne, ne? Dobar smo jo. A to ni, to ni vinjete? Seveda ne. Ajo! Te to si! Jaz se tle čakam, predstavljam kosilo. Sam drugač lepa, ja. Pridi. Pridi. Si bila malo nategnjena? Ja. Ti boš dvojno, te veš. Bomo videli, bomo videli. Roškar je zdaj pripravljen. A ja, čakaš, da rečem? A ja, veš, kaj sem ti hotel povedati? Če nas rad poslušaš zjutraj Denis Audi Show, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram. Polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj. Aj prav, polajkaj pa poslušaj, stisen like.